Dober dan. Danes sem hotel povedati, narediti en kratek video na temo uporabi medijev in svojih profilov, ki jih imamo na medijih. V družbi sem zasledil, kako v bistvu ljudje z uporabo svojih medijev in profilov prispevajo namesto k harmoniji, prispevajo k disharmoniji, prispevajo k kaosu, ki je že v tem svetu, zato ker živimo v družbi, kjer je pač poplava informacij, in če v družbi, kjer je poplava informacij, pridodajaš s tem, da samo kurcaš druge ljudi, v bistvu prispevaš k šumu, k kaosu, ki se že dogaja. In v bistvu svoj profil, svoj medij, torej Instagram, Facebook, karkoli, kar pač uporabljaš, in svoj profil, torej svojo prezenco na internetu, in to je vezano tudi v realnem lifeu, offline, online in offline, če torej samega sebe in medije, ki jih uporabljaš za to, da samo kurcaš trenutno stanje, oziroma da samo podajaš neko svoje mnenje, katerega ni namen, oziroma sporočilo k združevanju ljudi, ampak v bistvu k razločevanju, oziroma da držiš ljudi v že nevednosti in da utrjuješ to nevednost, da v bistvu samo izpostavljaš neke informacije, ker si proti nekomu, ampak ne predstaviš nobenih skupnih točk oziroma poti k združenju, k skupnosti, torej si samo še en šum v tem suženskem sistemu. In ljudje bi mogli biti ful bolj odgovorni, kaj delajo s svojimi mediji. Ljudje mislijo, da pač medij, tako kot naprimer zdaj ta podcast, ki poslušaš, da imaš pač nek profil in da pač si v interakciji z ljudmi online in offline, mislijo, da je to nekaj takega, samo za sprdanje in za zajebancijo. Ampak ni, ne. Vsaka informacija, vse, kar damo ven, kažemo, kakšni smo mi sami. Vse, čim odpreš usta, tudi če ne odpreš ust, mi cel cajt komuniciramo z ljudmi in cel cajt kažemo svoje lastno stanje. Tako da delo na sebi, pot k avtentičnosti, ne zato, da bi bil avtentičen, ampak zato, da bi bil cel in harmoničen. Avtentičnost je posledica tega, da si cel, harmoničen in živiš v resnici, to je opolnomočeno stanje. In torej, če ne delaš tega, da stremiš k opolnomočenemu stanju, ki nam bo zagotovil torej lastno harmonijo in s tem kolektivno harmonijo, če tega ne delaš, če nisi usmerjen v to, in samo neki iz svojega disharmoničnega stanja komuniciraš s svetom, prispevaš k disharmoniji. Če si sam v disharmoniji in medije in samega sebe, torej ne delaš, ne stremiš k celostnosti, ampak torej samo projeciraš svoje lastno stanje, tvoje trenutno stanje, katero je, kar dela ogromno ljudi, tudi tisti, ki mislite, da delate nekaj na sebi. V realnosti samo hotel reči, svirate kurcu. Pač po eni strani bi svoboda govora mogla biti omejena, zato ker zdaj ima že vsak človek na voljo platformo, kjer pač izraža svoj glas in misli, da dela dobro, v bistvu pa samo zavaja ljudi, še globlje jih, in ponuja distrakcije, namesto da bi jih vodil k skupnosti, k enosti. Če ti svojega medija ne uporabljaš za to, da združuješ ljudi, jih razdružuješ. Ni druge opcije. Samo dve strani so. Ali se združujemo, ali se razdružujemo. To je to. In vmes mogoče so eni ljudje, ki si mislijo, da ne vem, kam bi se dal. To je to. Realno sta samo dve strani. Ali gremo levo, ali gremo desno. Ali gremo v kurac, ali pa gremo v evolucijo. Samo te dve opcije so. Torej, če malo se zamisli zdaj, kaj delaš ti v svojem življenju. Malo se zamisli,
glede na to, v kakšnem stanju je svet, kjer živimo v suženstvu, dobesedno živimo v suženstvu, in elita z nami dela kot z drekom, in tisti sužnji, ker kot povsod obstajajo rangi, in tisti sužnji, ki so malo bolj plačeni, si mislimo, pa vse je dobro, nitko slabo. Se ne zavedajo, da obstajajo tudi tisti sužnji, ki jim je res grozno in se mučijo, da sam preživijo iz meseca v mesecu, iz dana v dan, in pozabljajo na take ljudi. Vsak človek, ki reče, kaj mene briga, jaz bom že zase poskrbel. Takšni ljudje se ne zavedajo, da obstajajo zelo bogi ljudje, zelo zmatrani, zelo izčrpani ljudje, tisti najnižji sloj sužnjev, ki komaj se preživlja in živijo v krču celo življenje in samo čakajo, da pride smrt. To je realnost življenja, ki se jo mnogi ne zavedajo. In tisti, ki nam je boljše, ki nam je malo lažje, ki imamo več energije, ne smemo pozabiti, da nismo sami, da niso vsi takšni, kot smo mi. Obstajajo ljudje in večina ljudi na svetu je v tistem nižjem sloju suženjstva, kjer se dobesedno prebijajo iz dneva v dan in jim vidiš na faci, da v njih ni več življenja, da samo še čakajo, da pride starost, da pride smrt, da lahko končajo s tem suženjstvom. In pač tisti, ki govorite, torej, sej, meni je to že rekel kakšen terapeut ali pa kakšen, to govorijo ljudje po internetu, sej, meni je vseeno, meni je v resnici vseeno, to rečejo, ne? Ampak ravno zaradi tega imamo takšno stanje, kot je. Nam ne sme biti vseeno, ne bi nam smelo biti vseeno. Če ti je vseeno za drugega človeka, pomeni, da ti je vseeno zate. Mi zmeri projeciramo sebe na svet, drugače itak ne gre. Toliko kot sebe poznaš, toliko boš spoznal svet. Ne gre drugače, spoznaj sebe in spoznal boš svet, to je en zelo znani rek. Ne vem, če ga sploh kdo razume. Marsikdo samo ko papiga ponavlja te stvari in si misli, koliko so inteligentni, v resnici pa tega sploh živijo, ne? In dokler tega ne živiš, ne razumeš. Spoznaj sebe in spoznal boš svet, toliko kot sebe poznaš, toliko kot si integriran človek, toliko kot imaš integracije, ne zato, ker se siliš iz glave živeti in želiš biti mož beseda, človek beseda, zato, ker imaš v energiji spremembo, ker je to zate zdaj postalo naravno stanje. Nekaj, kar prej ni bilo del tebe, je zdaj ratalo del tebe. In drugačen ne znaš biti. To je integracija. In tisti, ki imajo takšno integracijo, ne dosti ljudi, so zares v integriteti. In k temu je treba stremeti. In kadar imaš takšno integracijo, to je edini način integracije, torej integriteta. Samo ko si v takem stanju, lahko vidiš svet takšen, kot je v resnici, brez svojega nekega lastnega filtra strahu in programiranja. Drugače ne gre, mi zmeraj vidimo svet takšni, kakršni smo sami. Ne moreš drugače videti. In samo nekdo, ki je na integracijo naredil do konca, oziroma skoraj do konca, je proti koncu, je na finish lineu, lahko vidi svet čisto, lahko vidi svet takšen, kot je v resnici. Drugi ga ne morejo. Jebi ga, tako je. In to ni kurčenje, to je dobesedno, gledajte, jaz sem tukaj, vidim stvari, kot so, in rad bi pomagal. Nekdo, ki je na tem nivoju, samo vidijo, jaz moram služiti, jaz bi rad pomagal, jaz bi rad, da ljudje vidijo, da spregledajo, da se to suženjstvo konča, da se konča ta ovčereja. Torej, dokler ne bo fokus vsakega človeka na tem svetu, torej online in offline, dokler ne bo fokus pod k lastni harmoniji, k lastni integraciji, k lastni resnici. In to lahko narediš samo preko dela, ne gre drugače. In preko tega, da te življenje testira. In ko te testira takrat, kadar si nepripravljen, ti avtomatsko odreagiraš iz stanja integracije, integritete, takrat imaš ti integriteto in spremembo v energiji. To se ponavljam kot kaseta že cel cajt. Poglejte si moje stare videe, ki sploh stari niso, ki so vsi ažurni. In če bo kakšen zastarel, ga bom zbrisal dol. Do takrat so vsi
top level. Vsi vodijo v to, v integracijo. To je vse, kar nam fali. Integracija je stvar, ki nam prinese, ki je dokaz, ki nam prinese je postopek in dokaz naše evolucije, naše spremembe v našem celostnem bitju, v naši celi izkušnji. In kadar imamo to, smo dobesedno pač šli iz nekega slabšega stanja v boljše stanje. Religiozni ljudje radi rečejo v prispodobi iz pekla v nebesa. To je to. Pač to je evolucija. Mi smo sem prišli po evolucijo. Torej, dokler ne bo vsak človek offline in online stremel k najboljši verziji samega sebe, ne iz glave, ampak iz energije, torej, da ti res si tak, da te ne more noben dobiti na laži, ali pa da te bo življenje kdaj dobilo, gleda, ni v integriteti. To se lahko zgodi samo, če živiš iz glave, če živiš iz telesa, če imaš integracijo, se to ne more zgoditi. Te ne more noben dobiti na laži. Zato, ker ti samo opisuješ svoje stanje, spremenjeno stanje. In dokler ne bomo vsi stremeli k temu, bomo imeli takšno stanje, kakršno je. Torej, kdor svoj samega sebe medij, že svoje telo, je že tvoj medij. Torej, če offline in online ne uporabljamo vsega, kar smo, vsega, kar imamo, zato da se združujemo za povezovanje, za klicanje k harmoniji, k resnici, k avtentičnosti, k integraciji, k življenju, z eno besedo, k sprejemanju življenja, če tega ne delamo, vedite, da prispevate k disharmoniji. Samo to je, ali prispevaš k združevanju, ali prispevaš k kaosu. In kaos je lahko razločevanje, lahko pa je preprosto samo še eno mnenje, ki je distrakcija ljudem, zato da ne vejo, kam se dati. In torej, pač zavedajte se ljudje odgovornosti. Vsi, ki imate podcaste, vsi, ki ste radi v stiku z ljudmi, vsi, ki komunicirate radi, pač zavedajte se lastne odgovornosti. Vsi si zdaj mislijo, da je samo komuniciranje neki tralala, hopsasa, gremo se zabavati, da je vse samo zajebancija. Ravno zaradi tega, ker ljudje rečejo, meni je vseeno, v resnici, jim je vseeno za njih, ravno zaradi tega, ker vsi gledajo samo tako na neko zajebancijo, na neke površinske odnose, ker noben noče biti realen, ker vsi bežijo od te realnosti. Ravno zaradi tega, ker smo tako šibki, vzdržujemo to šibko stanje. In šibkost je torej nesposobnost soočenja z realnostjo. Samo če se soočimo z realnostjo, da povemo stvari tako kot so, da realno je v kurcu, ta sistem je v kurcu. Nema veze, ker politik bo prišel gor, sistem je v kurcu, mi smo sužnji. Nema veze, ker politik je bil do zdaj gor in kateri je gor in kateri bo gor, nema veze, mi smo sužnji. To, da delamo, toliko kot delamo, to, da se ljudje komaj preživljajo in v njih več ni življenja, da so dobesedno kot v filmu Matrix baterija za ta sistem. To je suženjstvo do amena, grozno je, sistem je grozen. Sploh ni, meni je noro, ko slišim, da reče eni ljudje, v Sloveniji je čudovito. Slovenija je grozna. V Sloveniji je grozno. V Sloveniji je grozno. In po celem svetu je grozno. Kar se dogaja je grozota. Da ne zaščitimo ljudi. In dokler se tebi ne dogaja, te tako boli kurac. Dokler se tebi ne dogajajo grozote, te boli kurac. Takšni smo, vse vem. Torej, ko greste naslednjič odpret usta, ko greste naslednjič od doma, se malo zamislite, kaj boste govorili. Kaj boste govorili, kako boste vplivali na ljudi, kakšno prihodnost si želite, kakšno sedanjost si želite. Prihodnost bo itak takšna, kakršna bo sedanjost, torej kakšni boste v trenutku. Se boste delali, da je vse fajn in se fokusirali samo na metuljčke, ali boste povedali tako, kot je. Boste povedali tako, kot je in se zavedali, lej, situacija ni the best, je kar grozna in moramo rešiti te pa te stvari. Se strinjaš ali ne? Kako se bomo drugače začeli povezovati? Vsak človek še ve, da se ljudje povezujejo takrat, ko je najbolj grozno. Takrat, ko je najbolj grdo, se ljudje začnemo povezovati. Takrat se zgodijo najmočnejše vezi. Ko grejo ljudje skozi skupaj čez neke težke čase. In zdaj smo v težkih časih.
in te težki časi računajo na našo lastno moč, na našo individualno moč, da pokažemo svojo moč in da se ponovno združimo, da začnemo biti lider v svoji skupnosti, k povezovanju, k integriteti. Prihodnost se ne bo zgodila sama od sebe. Ne bo kar naenkrat tam nekdo začel reševati stvari in mi bomo čisto usput tam na tej poti in bo kar naenkrat vse fajn. Sprememba se bo zgodila skozi nas. Drugače ne gre, ljudje mislijo, da če samo nekaj lajkamo, neke poste in nekaj objavljamo tako, mislijo, da se bo nekaj spremenilo, nič se ne bo spremenilo. Ljudje, ki ne delajo vsak dan zavedno, oziroma vsakič, ko imajo energijo, če jim ni prioriteta delo na sebi, integracija življenja, integracija delov sebe, ki jih ne živijo, in to lahko takoj vidiš, če greš čez moje videe, oziroma če pogledaš, kaj je spektr človečnosti v svetu. Zelo jasno je za pogledati. In kaj od tega spektra človečnosti ti ne živiš, to je tvoja disociacija. In dokler tega dela ne boš začel živeti, in to je lahko več stvari, lahko je samo ena stvar, lahko je pa več stvari. Odvisno, kakšno disociacijo imaš. Lahko imaš v eni stvari globoko, kot sem jaz imel, lahko imaš pa na večjih stvarih bolj površinsko. In dokler delov sebe, ki jih ne živiš, ne boš začel živeti, si v disharmoniji in vidiš svet skozi svoje umazana očala. Ne moreš videti realnosti. Si nezaveden. Si nezaveden, da si ovca in da si sužen. Meni je bilo najbolj noro spoznati v življenju ljudi, ki govorijo, da v bistvu sploh suženstvo ne obstaja, da je v bistvu vse cool, da je tako, ko mora biti. To je noro. Da je vse tako, ko mora biti. Ja, da je vse fajn. Kar crazy. V glavnem, uporaba medijev in torej samega sebe, sposobnosti govorjenja in tudi negovorjenja, neverbalna komunikacija, vse te stvari, tvoj bit, ti, kakšen si, odmeva v kolektivu. Torej poskrbi zase, če hočeš spremeniti svet, če hočeš prispevati k svojemu boljšemu dnevu, jutrišnjemu dnevu, moraš prispevati torej k sebi, k celostnosti in s tem boš prispeval tudi k celoti, k kolektivu. Drugače ne gre. Torej, zavedajte se vsi tisti, ki imate podcast in ki govorite v javnost, ki skozi nek medij govorite širši množici, ali pa če ste v takih situacijah, tudi offline, se zavedajte odgovornosti svojih besed. Zavedajte se, kaj govorite. Če ne veste, o čemu govorite, bodite tiho. Če ne veš, kaj govoriš, bodi tiho. In če samo podajaš neka mnenja, ki ne vodijo k temu, da bi človek bil močnejši in povezan znotraj sebe in s tem zunaj sebe, da se mi povezujemo, če tvoj govor ne vodi v to, potem vodi v destrukcijo. Vodi v kaos, v šum in s tem v destrukcijo. Ker mi smo že zdaj v šumu in v destrukciji. In ogromno je profilov ljudi in medijev in youtuberjev in ljudi na Instagramu in Facebooku in povsod, TikToku, povsod, ki dobesedno prispevajo samo k sranju v svetu. Prispevajo k sranju v svetu s tem, da se fokusirajo na stvari, ki sploh niso pomembne, kot naprimer neko fitnesserstvo in neko pravilne diete in ne vem kakšne bedarije še vse in neke politične razprave, ki ne vodijo nikamor in neka filozofiranja, neke psihologije, ki ne vodijo nikamor in zdaj še neka spiritualnost, ki ne vodi nikamor. Dokler ne boš začel delati prave integracije, ne boš vedel, kaj je sploh pomembno v življenju in se boš ukvarjal z bedarijami, boš zgubljen v distrakcijah. Torej, na internetu in v živo je toliko stvari, ki so samo distrakcija. In če vsakič, ko se vdajaš v to, ne prepoznaš, čakaj človek, kaj jaz delam. Svet je v kurcu, mi smo v suženstvu in namesto, da bi te distrakcije prepoznal kot distrakcije, se vdajam v njih in prebluzim cel dan v njih.
Namesto da bi se zavedal, to je distrakcija, a meni to trajnostno v življenju, meni prinese to harmonijo ali disharmonijo, prinese mi disharmonijo, potem bom rezal iz svojega življenja. Bom rezal iz svojega življenja in se bom soočil z stanjem, ki bo sledilo, ko več te adikcije, te distrakcije ne bom več imel. In bom šel naprej in bom močnejši človek. In ko to delaš nekaj časa, takšen postaneš, ker smo ljudje človek navade. In to imaš spremembo v integraciji. To je integracija. Torej imaš spremembo v energiji, rataš drug človek, rataš. Tako se zgodijo spremembe. To je najbolj foolproof in po defaultu lastna inteligenca vsakega človeka, kako pride do evolucije. Tako da odrežeš stran stvari, ki veš, da so distrakcija in se soočiš z stanjem, ki ostane po tej distrakciji. In gremo naprej. To je to. Dokler vsak ne bo tega začel delati v lifeu, se ne bo nič spremenilo. Nula. Nič se ne bo spremenilo. Ne bo prišel odrešitelj. Odrešitelj ne pride. Sam sebi si odrešitelj. Če prepoznaš v svojem življenju, da imaš neke distrakcije, neke stvari, ki jih delaš, ki ti na dolgi rok prinesejo samo disharmonijo v tvoje življenje, torej neke stvari, ki jih delaš, ki veš, da na dolgi rok za človeka niso dobre in jih vseeno delaš, jih začni rezati iz svojega življenja in se začni soočati z občutki, ki bojo prišli, ko boš to odrezal iz svojega življenja in bomo videli, če je to bilo samo nekaj tako površinskega, a uroš pretiravaš, ali boš takoj, ko boš soočen s temi občutki po tej adikciji, distrakciji, če boš nazaj hlepel po tej distrakciji, boš videl, da si v bistvu odvisen in da to jemlješ zato, ker nisi sposoben biti brez tega. In distrakcije so povsod. Cigareti, alkohol, prenajedanje, fitness, seks, porniči, vse, kar obstaja v tem svetu, odnos, tvoja mož, tvoja žena, vse, delo, vse je lahko distrakcija. Torej, poglej v svojem življenju, kaj je v tvojem življenju distrakcija in sooči se z realnostjo. Opusti to, začni delati nekaj, kar si res želiš, zato da vidiš, kaj si s to distrakcijo skušal skompenzirati v svojem življenju. Torej, ti boš videl, da nekaj delaš in šele ko boš to opustil in sledil intuiciji svojemu srcu, stran od tega, kar te rešuje v to, kar si zares želiš, zato da vidiš, česa ste ta stvar reševala. Da se končno soočiš s to šibkostjo v sebi, da lahko postaneš močen človek. In to se ne zgodi enkrat, to se bo dogajalo nekaj let. Za tiste, ki jim usoda govori, da bojo pač to mogli celo življenje delati, boste pač delali celo življenje. Eni bojo delali to več življenj, nekateri bojo pač to delali pa pač par let in to je to. Vsak ima drugačno usodo. En človek bo doživel razsvetljenje v parih letih, eni pa pač v parih življenjih, tako je. Ampak vseeno je že samo, da si na tej poti, kaj je pomembno v življenju? V življenju ni pomemben cilj. V življenju je pomembno, da se usedeš na vlak. To je v življenju pomembno. Ne cilj, da ti prideš tam, kjer moraš priti, ker konec koncu je to smrt. Jaz meri govorim, če se ti mudi umret. Cela fora life je life. To pomeni, da je pot pomembna. In torej cilj v življenju, stvar, ki ti bo zagotovila evolucijo, je to, da se ti usedeš na vlak, da čičaš na vlaku in da greš slow and steady naprej. To je to. To moraš se narediti. Torej, važno je, da se spraviš na pot k integraciji. Enkrat, ko si na tej poti integracije, torej, ko se rataš zaveden tega sporočila, ki ga zdaj govorim kot najpomembnejše sporočilo na našem svetu, ker mi nismo nič drugega prišli v ta life prijet, kot doživeti disociacijo, živeti v disociaciji, trpeti v njej, dokler se ne zbudiš, prepoznaš, v disociaciji sem in potem začneš delati integracijo teh delov, v katerih v disociaciji si. In to je to. To je cela fora life, to je glavna stvar, ki si prišel sem delati. In po poti imaš mogoče še pesa, hišo, žensko in hud avto, ampak fokus je evolucija. To je glavna stvar. Če te zanima, če ti te videi, ki jih delam, niso dovolj, čeprav je že vsa resnica tukaj, vsa inteligenca, to je najvišja inteligenca, ki obstaja.
To je vse, kar rabiš v življenju. Vse ostalo pride samo od sebe. Ker je itak, kot pravim, vse odraz nas samih. Če bi vsi mi imeli integracijo, če bi vsi mi bili harmonični ljudje, kar je možno, potem bo vse, kar se dotaknemo, odraz tega. Vse je itak samo orodje, ta sistem je itak samo orodje. Ljudje ga delajo, da je za en drek. In če bi ljudje ne bi bili več za en drek in bi bili cool, in bi bili bomba, in bi bili harmonični, bi vse skupaj bilo top. Bi vse te iste stvari, ki jih imamo, nas samo bogatile, delale še bolj bogate. Hotel sem samo povedati, da je to, kaj ti govoriš javnosti, ful pomembno. In če vsak, glede na to, v kakšni krizi smo mi zdaj v svetu, da se dogaja konstanten genocid, glede na to, v kakšni krizi smo, in da ti, kot posameznik, z svojimi mediji, z svojim sporočanjem javnosti, in offline in online, ne usmerjaš ljudi k povezovanju, k harmoniji, k sprejemanju, k ljubezni, k resnici, če ne delaš tega, prispevaš k trenutnemu stanju. In to je kaos. To je disharmonija, to so distrakcije, to so ljudje, ki so zgubljeni, in ker so zgubljeni, so šibki, in ker so šibki, so vodeni. Prispevaš k temu. Vsak človek, ki govori o vsem ostalem, razen v temu, da se moramo združiti. Če ne govoriš o združenju, govoriš o razdruženju. Tako da zavedaj se, sem ti hotel samo predati to odgovornost, ki se ne zavedaš, da jo imaš. Ne zavedaš se resnosti situacije, zato ker ti je prelagano v lifeu. Šele ko ti je težko v lifeu, se začneš zavedati, da v bistvu nam teče voda v grlo in da je treba narediti spremembo. Ampak ker ti je prelagano, ker si dobro plačan suženj, ti je lagano in pač se še zmeraj lahko ukvarjaš z bedarijami v življenju. Evo ti zdaj, to ti je odgovornost, od tega zdaj več ne moreš bežati. Enkrat, ko vidiš ta video, te bo potem samo še vest pekla in upam, da te peče. Če ne, začneš spremembe v svojem življenju. Ajde.